Olha, Gil, vamos ser sábado, sabota, in sem prišel z terena, zdaj tle v Zlato jamo in imam kar veliko dela. Vse je zelen, vse lepo raste. Stanislav Zore se ni javil, Šarc se ni javil. Žižek se ni javil, same reve, noben ne upa prijeti sem. Tako da pridite, prijatelji, tisti, ki imate čas. Lušten sem imel, dela je dost. Znanje si bomo izmenjali. Tamle bomo začeli ogenj zakurili. Evo, sosed Vilim bale dela. Tle bomo spali, lahko še tore postavite. V glavnem pridite, no. Pridite, vabljeni. Luna nas bo čuvala. Tle v vrtu en kup dela. Za oplet. Pa fižol za nasaditi. Ja, dobil boste semena, dobil boste moje znanje. Lušten se utemel. Zdaj bom jaz do naslednje nedelje siguren tukaj. In vsi vljudno vabljeni, obveščevalci, vohuni, udbovci, duhovniki, prijatelji, sovražniki, živali, ptice, črvi, vsi pridite. Ajde, živi.